Diego Loredan, upokojenig silec, se je za kandidaturo odločil zaradi želje po nečem novem in boljšem. Podpirata ga civilni inicijativi za zaščito senožeških brt in brkini ter člani liste za brkine in kras. Jaz pa sam pri sebi verjamem v medsebojno spoštovanje, poštenost in inovativnost. Vsekakor to prinas, prinaša in prenese tudi boljše rezultate in boljše pogoje za delo. Vsemu tem lasnostim, ki sem jih naštel, dodam še delo, lahko rečem samo, da to je to dobra pot. Upoštevani podjetnik in svetovalec Anton Miromože kandidira samostojno s podporo občanov. Bivši nadzornik intere Evrope je prepričan, da divaški kras in brkini potrebujejo najprej gospodarski razvoj. Bom poskrbel za razvoj gospodarstva, uredil bom pogoje za sodobno in prijazno kmetijstvo in sadarstvo. Divača je lahko prva, ki dobi slovensko IKEA. Saj izpolnjujemo vse pogoje. Zaupanje v moj program pomeni razvoj občine Divača. Edina ženska med kandidati je Alenka Štrudel, dolgoročna sinožeč, ekonomistka in računovodja. Svoji izkušnjami tudi v turizmu želi občino popeljati med najbolj prepoznavne. Kandidiran željo, da naša občina zaživi v skladu s potrebami njenih prebivalcev. V spredje bom postavila pobude in želje ljudi, zauzemala se bom za uresničitev vseh tistih projektov, ki so potrebni za razvoj občine, predvsem pa krajevnih skupnosti. Z delavnostjo, znanjem in uh, izkušnjami bom občino popeljala ob bok najboljših. Nekdani župan in upokojenec Matija Potoka je nastopa neodvisno s podporo skupine občanov. Dragocene izkušnje iz časa, ko je že vodil občino, so mu pokazale, da je potrebno graditi na ljudeh. Skrbel bom za kvalitetno zdravstvo, šolstvo, otroško varstvo, za zaposlitevne možnosti mladih, za razvoj vseh vrst turizma, za razvoj podjetništva za delovanje vseh prostovoljnih društev in klubov, ki jih je vodjevači nešteto. Skrbel bom tudi za ostarele. Zoran Grubišič je kandidat socialnih demokratov in živi v Sežani. Kot svetovalec za regionalni razvoj na Ministrstvu za gospodarstvo je seznanjen z lokalno tematiko. Zauzemal pa se bo za dvig kakovosti življenja. V svojem mandatu se bom zauzemal, da bo divača postala turistična destinacija, ker imamo kar nekaj naravnih danosti in smo tudi prometno križišče. Podarek je, bo tudi na razvoju podeželja, prehranski samozkrbi ter dvigu kakovosti življenja na splošno v občini divača. Aleša Franetiča za župana predlaga stranka Mira Cerarja. Podjetnik in menedžer iz dolnih vrem se je za kandidaturo odločil, ker meni, da naravne danosti niso dovolj izkoriščene. Želi si likvidno in stabilno občino. Občina Divača potrebuje nov obraz. Kot profesionalni župan bom strdim delom zagotovil odgovorno, pravično in učinkovito pot naprej. Občina bo pridobila na kulturni, socialni in gospodarski rasti. Tudi zato, ker bom pomagal ljudem. Vabim vas, da skupaj postanemo uspešni in boljši. Ivan Kovačič je neodvisni kandidat s podporo občanov. Prometni strokovnjak, zaposlen pri slovenskih železnicah, pozna neizkoriščen potencijale krajev, kot občinski svetnik pa ve, kje so potrebne spremembe. Menim, da ima občina Divača še veliko neizkoriščenih možnosti in razvojnega potencijala, vendar predem pristopimo k novim projektom, je potrebno že obstoječim vdihniti novo življenje in jih nadgraditi. Za dosego teh ciljev je pa potrebno najprej izboljšati operativno delovanje občine, saj le tako lahko ustvarimo boljše pogoje in dosežemo zastavljene cilje. Vsi kandidati pa bodo morali zagristi v kislo jabolko za razvoj občine potrebnih, a ne zaželenih veternih elektrarn. Nedorečena ostaja tudi izgradnja drugega tira.